Lahko pa sedaj že podrete. Ok, zdaj če ste gledali najin prejšnji vlog, pa boste vedeli, da nekaj taha že bil na testu, ampak to je malo drugačen. Tale je bolj tak družinski kombo, jaz bi lahko rekel kar tak ultimativni družinski avto. Če pri nakupu novega avtomobila gledate samo in zgolj na njegovo praktičnost in uporabnost, potem sigurno gledate nekaj tazga. In mi dva so ostali odprtih ust, ker so vedela, koliko enih odlagalnih površin, žepkov, placa ima tale kombo. Ajde, nima pa placa za dve palete. No pa preden skočimo notranja, dajmo se najprej pa gledati, kako izgleda zunaj. Prva stvar, po katerih ga boste ločili od ostalih avtomobilov, ki se delijo isto platformo, je tale svetlobni podpis, ki je zelo močno značilen za Oplovo znamko. No, pa od ostalih konkurentov, če lahko temu tako rečemo, ima tale malo drugačno masko, malo bolj močna. Zdaj, tale barva je res mogoče lih malo kričeča, ampak tudi zadnje loči pridejo do dobrega izraza, ki so lih malo potemnjene in so lepi vzorci. Tudi kombo ohranja tale drsna vrata tukaj, ki so super uporabna, da otroci ne butajo v sosednjih parkiranih vozil, pa tudi že od tukaj lahko vsi vidite, da ima zelo velike šipe, kar pomeni, da je preglednost res dobra. Mi mladi, ki smo pa lih malo bolj nori na izgled avta, bi podali tukaj lepe platišče. Zdaj, opazila so ena zanimiva skatanka šalto, se pravi, če imaš tole odprto, ne moraš odpriti vrat. Kar napsti. Ena stvar, ki jo moram poudariti pri tem kombotu, so pa tudi tale ogromna ogledala, ki že kar malo spominjajo na tiste iz kombija in tudi omogočajo malo bolj varno manevriranje. Zdaj pa mislim, da je čas, da gremo kar na notranjo, zato ker tukaj notar je pa res ogromna stvari za predstaviti. Prva stvar je tale polica, ki ni čist navadna polica. Lahko se jo v bistvu zloži na tri dele, pa še takole gor postavi, da jo v bistvu služi kot ena pregrada prtlažnega prostora. Če bi pa radi to zadevo postavili še malo niže, pa nobenega problema, ker je tukaj še en vzvod za tole polico in lahko v bistvu služi kot neka pregrada, v bistvu tukaj spodaj lahko skrijete kakšne manjše stvari, tukaj pa mogoče kakšne krofe pomalcate. No, če ampak ta plec ni dost, lahko pa sedaj že podrete. Lahko pa sedaj že podrete, pa dobite skor ravno dno, tukaj je lih malo hrebena. Pa date še kaj večjih noter. Moram pa povdariti, da je v tale plac re inolitski voziček, brez da bi ga zložil. Prostora na zadnji klop je več kot zadostek, da tudi kakšen velikan se je prav fajn počutil tukaj zadej. Plac je za tri odrasle moške brez problema, so tudi trije ISOFIX priključki za tri otroške sedeže. To je sicer v bistvu velika klop varianta, ampak še zmeri placa je dost. Pa če nadaljujemo s praktičnostjo tega avta, tukaj noter je neomejeno število odlagalnih površin. Tukaj je en predal, pa tukaj zgor je en predal, pa tukaj je spodaj še tale predal. Tukaj noter, tukaj zadi pa enih cup holderjev, tukaj je en kup, pa tukaj spodaj prostor za denarnico, tako da v bistvu se lahko res zmišljujete, koliko stvari boste napakirali ta avto. Pa še tukaj gor je tale ogromna polica, ki me malo spominja na tisto posteljo na avtodomu zgore, ampak tukaj mislim, da ne more noben ležati zgore. Je pa tukaj v tem kombotu kar veliko novosti, med drugim tudi tale multimedijski zaslon, pri katerega lahko upravljamo vse tiste osnovne funkcije avtomobila, ima pa tudi navigacijo, pa radio, pa povezljivost s telefonom, pa tudi možnost Apple CarPlaya, ki ga povežemo prek tega USB izhoda. Pa tudi tale avtomatska klima je zelo lepo oblikovana. Tele analogni števci pa digitalni potovalni računalnik so nam že poznani iz prejšnjih Oplov, kakor tudi tale volan, edini problem je, pri tem paketu opreme ne pride oblečen v usnje. Potem je pa tukaj tudi tale prestavna ročica, ki je zelo kratka, pa lepo pozicionirana, kakor tudi tale naslon za roko in v bistvu včasih bi najraje imel roko kar takole gor, ker je zelo sproščujoč položaj. Če pa niste lih kajšen navdušen nad praznega prostora med sprednjima sedežema, obstaja tudi neka konzola, ki jo lahko dokupite, se pravi, da imate tak velik predal, pa opcija za panoramsko streho bi bila idealna. Pa nisem si mislil in vam moram povedati, da se voznik v tem avtu res počuti zelo dobro. Feeling je podoben kot v kombiju. Preglednost je odlična, sedalni položaj je zelo visok, pa tak
zelo sproščujoč. Pa zelo sem bil presenečen, ker sem videl, da pride ta avto opremljen tudi s parimi takimi asistenčnimi sistemi. Naprimer lane assist, pa branje prometnih znakov, pa opozorite na premajhno varnostno razdaljo in pa na morebiten trk. Še en zelo pomemben faktor, ki ga gledajo kupci pri nakupu tega avtomobila, je pa motor. Pod pokrovom tega le kombota se skriva 1,5-litrski dizelski motor s 130 konji, menjalnik ima pa 6 prestav. Je pa tudi opcija za avtomatskega z 8 prestavami. To pa pomeni, da je skupna poraba tega avta skromnih 5 litrov. Meni se zdi to res izjemen dosežek. Pa moram reči, da je ta motor zelo tih, pa tudi zelo poskočen, tako da je potovanje po avtocesti zelo prijetno. Tale kombo se pele precej po pričakovanjih. Zelo je mehak, pa tudi precej se nagiba v ovinkih, ampak meni to sploh ni važno. Najbolj pomembna stvar je, da izpolnjuje 3 pogoje. To, da je zelo varčen, praktičen in prostoren, pa da je opremljen s sodobno opremo, ki poskrbi za večje udobje pa varnost. Zdaj si pa predstavljaj, 30 stopinj Celzija, žarček, odbojka, pa tam se vodiš ohlet voda. Vse super, samo teh 30 stopinj je mogoče malo preveč, to mene 25 bi bilo bolj. Pa si predstavljaš, da bi bil tale kombo tudi v izvedenki Rocks, koliko bi hudo pasal sem le v to okolje. Mida sa res uživala s temle kombotom, zdaj sa v bistvu zares spoznala, čemu so namenili te tipi avtomobilov, ker do zdaj nisva niti gledala takih zadev. Dejansko lahko zbasiš noter lih, kar češ. Celo stanovanje v bistvu. In to je to, se vidimo na naslednjem vlogu, če še niste subscribali, tale rdeč gumb tukaj spodi, pa se vidimo.